ene pripomočke do druge gor. Danes je rešitve dan, to smo popevali. In v tom dnevi rešitve vas pozdravljam za tem Gospodovim pozdravom. Mir vam bojde. Mir vam bojde. Jezus je nebeški mir, tej božanski, tej Božji mir prinesel na zemljo že v brojstve. In to je tu ostalo vse do konca njegovega življenja. Celotno njegovo življenje je bil izpolnjen z tem Božjim mirom. Popevali smo. Mir je zapovedal jutre. Mir v mnoga življenja, mir v mnoge situacije. Ljudem je davo, je omogočil, da so lahko bili v meri. Poleg vsega, ko se je dogajalo, poleg vsega, ko so se dogajale različne neprijetnosti, on je večino situacij izpelo k meri. Tom je človek to dovolil. Je človek to želel. Je človek ne želel, Jezus ne mogo dati mira. Če ti ne želiš, te Bog ne more odrešiti. Odločitev vsakoga posameznika. In tu na koncu svojega poslanstva v Jezusovom življenju je tu bilo tok. Še več, znate, kako on pravi Janez 14. ali 27. veršoš? Bar preštite, poglednemo. Mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Jezus nam zapustil mir, svoj mir vam dava, ne dajem vam ga, kakor ga daje svet. Vaše srce naj se ne vznemirja in ne plaši. Dragi moji, kako važno je dnes imeti v svojem življenju te Jezusov mir, te Božji mir. Zavolo toga, kad šotan se trudi na vse mogoče načine, kad se med narodom razmnožuje, pa šire to sovraštvo, te nemir, to nasprotovanje. In dragi moji, to lahko vidimo na vsakom koraku našega življenja. Vsakodnevno lahko to vidimo, lahko to spremljamo in moramo dobro paziti, kad se tu v cerkev, noter med Božji narod, ne prikrade te nemir. Pač pa naj njegov mir vlada v vsej naše življenje. Besede, štere smo prešteli, je Jezus pravo svojim učencom med tem, da se je poslavilo od njih, da je odhajal. Preštite se doma od Janeza od 13. tala pa vse do 17. tala. 17. tala je Jezusova veliko duhovniška molitev. Bar preštite te besede in te videli, ko se je Jezus tu izpovedal. Te besede, te skrivnosti, štere je Jezus učil, so toga so ne bili deležne množice. To je učil Jezus izbrancom, svojim učencom, zavolo toga, ka one do potom, do Jezus odide, one do tiste, štere do te velike Bože istine, te velike Bože skrivnosti, te davale naprej. In dragi moji, tu je gest in tistva, zoj tu, sva zato tu, ka dava Božo istino naprej. Ka dava Božo istino dole, ljudem, šterimi se srečavamo. Jezus je ob nebu hodi pravo, pojdite. Pojdite. Matej 28. tav. Pojdite. Ali te dole njim pa pravi, tok, jaz sem z vami vse do konca. Ali Bogamo njegovo zapoved. Ali idemo. Hvala sem, štere ste včeraj Bogali Božji glas in šli. Bili ste veliki blagoslov dosti ljudem, štere so bili tom. In tu pastor Tonček se zahvaljuje, kad smo leko kog cerkev bili del evangelizacijskega tima. Znate, fajn je srečati človeka in se z njim pogočati, šteroga se mogoče 10, 20, 30 let ne videl. Znate, do takši človek te vidi, kaj je tej, šterim sam se gezoj potel, končal se srečo, prinašal to Božo vest
je to nekaj posebnega. Je to ena velika vrednost. Je to eno veliko svedovstvo. Ne zatagite to, ko je Bog včinil v tvojom srce. Jezusovi učenci so po tistem zadnjem srečanju z njim v celoti izpolnili njegovo zapoved. Če bi gledali zgodovino, so vsi izpolnili dober boj. Vsi so tek dokončali, vsi so ohranili vero, tako piše Pavel svojome sodelavce Timoteje, in tu njega poziva na to, zakaj se je to leko zgodilo, zakaj se je to leko na takšen način izpolnilo, zakaj so leko učenci šli v tom naprej. Svoj mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam ga, kakor ga daje svet. Mi, dragi moji, imamo to nebeško zapuščino. To nebeško zapuščino imamo že tu, zdaj, tej Božji mir, mir z Bogom, dragi moji, nas vodi tu do toga, do mira za svojim bližnjim. Jezus je svojim učencom v zadnjem srečanju med drugim pravil tu eno zelo, zelo trdo besedo. Znate, Jezus je najgočil samo lepe stvari, samo prijetne stvari, to, kako bi vijaj človeki posalo. Ne, pač pa je pravo, tu je eno trdo besedo. Bar preštemo Janeze 15. tale, 13. in pa 14. veršoš. To piše, nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da da življenje za svoje prijatelje. In ti dole pravi, vi ste moji prijatelji, če delate, kar vam naročam. Vi ste moji prijatelji. In že pri uvode gospodovo večerjo sem govoril o tom Jezusovom srečanju z učencami pred trpljenjem. Tu so zapisane v tom celotnom kontekste so zapisane življenjske modrosti, štere so temelj pravega krščanskega življenja. Brez toga ne ide, ko je Jezus tu v tej zadnji časaj pravo svojim učencom. In pozivam vas, kar sem pozorno preštejte tej tekst in ga prenesete v svoje vsakodnevno življenje, tako da te naše služenje Gospode in pa bližnjim tisto pravo. Da to pravo služenje Gospode. Nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da da svoje življenje za prijatelje. Vi ste moji prijatelji, če delate, kar vam naročam. Če delate, kar vam naročam. Vi ste moji prijatelji, če delate, kar vam naročam. Vprašanje, trditev, štera se mora zarezati v vsako srce enoga Božjega človeka. Sam resem Božji prijatelj. Delam resnično to, ko mi Jezus naroča. Znova bi se doteknil enoga srečanja farizejev z Jezusom. Govoril sem že od toga, ali, znate, Sveti Duh mi je nikak naložil na srce, da naj obnovim, ešte enog se poglobimo v tej tekst, šteroga smo že prešteli, izzivanje enoga učitelja postave in pa nauk, šteroga je Jezus postavil kot temelj pravega krščanskega življenja. Stanemo gor pri Božoj besedi in preštejmo v Mateje 22. tale, od 34 pa do 40. Matej 22, od 34 pa do 40 preštejmo Božjo drago sveto reč. Tu piše to. Farizeji pa so slišali, da je Saduceje prisilil k molku in so se zbrali na istem kraju. Eden izmed njih, učitelj postave, ga je preizkušal z vprašanjem. Učitelj, katera je največja zapoved v postavi? Rekel mu je, Jezus njim je pravil, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, z vso dušo in z vsem mišljenjem. To je največja in prva zapoved. To je za moje in tvoje življenje.
In dole pravi to. Druga pa je njej podobna, ali ene prevode pravijo, pa je enaka. Druga pa je njej enaka. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Na teh dveh zapovedih stoji vsa postava in preroke. Nebeški Oče, hvala je Tebi za Tvojo drago svetu reč, štero imamo kog vodilo za naša življenja. Jaz te prosim, tu v tom jutri, daj nam razumeti Tvojo reč. Gospod, daj nam jo sprejeti v svoje življenja in vsakodnevno živeti po njej. Gospod, dragi noj, ta reč za istino prebedi v naše srca glad po Tebe in potonka izpolnimo Tvojo voljo. Blagoslovi vsakoga mojega brata, vsako sestro, blagoslovi tudi vsako potrebo, štiri koli izmed nas nahaja. Gospod, in dotekne se naših src, tudi src naših bližnjih, kamo njih leko za istino, te prave svedocke v vsej. Amen. Amen. Izvolite, sestre. O Božji zapovedaj, o 10. zapovedaj smo že gučali pred enim letom in mislim, da se ještě spomnite pomena posameznih zapovede in pa tudi toga, ka prve zapovede so namenjene odnosi do Boga, prve zapovede odnosi do Boga, ostale zapovede pa odnosi do bližnjega. Ne vem, če zadosti povdarjamo resnost teh Božjih zapovedi, če sploj mi dojemamo, razumemo to težo ali to vrednost toga, ko Bog pravi. Ste že opazili razliko med tem, da goči Bog, da Jezus goči in pa da piše 4 od Božjih služabnikov? Med štenjem Bože reči ste opazili, kad tu je razlika med tem, da Bog goči, da Jezus goči in pa da goči 4 od Božjih služabnikov. Ne, če ste opazili to. Da goči Bog, goči v velilnike, zapoveduje, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, z vso dušo in z vsem mišljenjem. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. To delaj. In ti, znate, ti več njega, pa te je takše, pa ta rajše se ognjen, pa ne vem, kakše izgovore. Ne, dragi moji, Božja zapoved je zapoved. Tu nega več debate, tu več nega razpravljanja, pa ne vem, če bi to ali pa je res sam Bog mislil to. Ne, Božja zapoved je zapoved. In zdaj poglednemo, kako to zveni, da pravi, da povej, da goči človek. Odprite v Rimljancom 12. tale 18. veršoš. Ista ali pa podobna situacija, gdje povjev piše to, pravi to, Rimljancom 12.18. Če je mogoče, kolikor je odvisno od vas, živite v miru z vsemi ljudmi. Vidite to razliko? Ali vidimo to razliko med tem, da Bog pravi, da Bog zapoveduje in da človek pravi. Da Božji služabnik pravi. Človek se vsikdar zaveda svoje človeškosti, svoje nemoči in te tudi tako reagira. Na takšen način reagira. Bog pa goči iz svoje svetosti. Bog goči iz svoje vsemogočnosti, ali tudi človek je leko na istom nivoju, če je v toj popolnoj odvisnosti od Boga. Človek je leko v istom položaju. Vi ste moji prijatelji, če delate, ko vam priporočam? Ne, kar vam naročam. Toga, ko Bog naroča, mi ne moramo delati v svojoj moči. To leko delamo edino v moči Svetega Duha.
šteroga nam je on dal, šteroga smo dobili, te Sveti Duh je pripravil odrešenje, je napravil odrešenje v naših življenjih, osvobojenje. On je to napravil in v njegovoj moči lahko te izpolnimo to Božjo zapoved. Znate, tej farizej, tej učitelj postave je bil navajen, vse delate v svojoj moči. Ges. In te, da je človek gospodar, da človek sam odloča, to je takšno pitanje umestno. Pa štera je zdaj največja. Štera je največja. Človek ne more delati toga, ko Bog naroča, če je človek nej Božji prijatelj. Če sem jaz nej Božji prijatelj, jaz ne morem delati toga, ko on naroča. In zato je to važno v naših življenjih navezati najprej prijateljstvo z Bogom in te, da tu avtomatsko šlo to, kamo prijatelji eden z drugim, kamo prave prijatelji, tu so človeke, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, z vso dušo in z vsem mišljenjem. To je, dragi moji, osnova. To je temelj, na šterom se ti gradi, tu vse ostalo, celo ostalo krščansko življenje se gradi na tom temelju. Ljubezen do Boga se vsikdar kaže, te tu navzven, kaže se v, in to je ne samo te del notranjosti. To ne je samo moja osebna stvar, ja ljubim Boga, za drugo me pa ne briga. Ne, pogledajmo, kako Jakob piše o tom, kako jasno on glede toga pravi, ko je ta osnova, ko je tej temelj. V drugom tale Jakobovega lista 14-17 to piše. Kaj pomaga, moji bratje, če kdo pravi, da ima vero, nima pa del? Mar ga lahko vera reši? Pa te pravlja, kaj tu protislovje? Ne, bar dobro poslušamo Božjo drago svetu reč. Če sta brat ali sestra gola in jima manjka vsakdanja hrane, pa jima kdo izmed vas reče, pojdita v miru, pogrejta se in najejta, a jima ne daste, kar potrebujete za telo, kaj to pomaga. Tako je tudi z vero, če nima del, sama zase je mrtva. Jakob tu goči od obeh zapovedi, od obeh Božjih zapovedi, goči od toj povezanosti, od tej soodvisnosti med tema dvema zapovedima. Kaj pomaga? Jakob tu to, kot če bi pravil, ko pomaga, če vidiš ti samo sebe, če vidiš samo sebe, če ljubiš samo Boga. In to je veliki problem, dragi moji, dnešnjega časa. Popevali smo pesem, tu sem Bog moj, pošlji mene. Tu sem, pošlji me. Če sta brat ali sestra gola in jima manjka vsakdanje hrane. Dragi moji, dragi brat, draga sestra, dragi prisoten, Bog nas pošilja na razna področja, na razna mesta in pa nas pošilja na različne načine. Mene noček, tebe noček. Mene v mojoj situaciji, tebe v tvojoj situaciji, tebe na tvojem področju, tebe tom, ki se ti nahajaš, tebe v Nuskove, tebe Srdice, tebe Sotene, na Gornje Slaveče, v Kuzme, Pregrade, kjerkoli se nahajamo, Bog nas pošilja, Bog nas tom poziva, naj smo toliko on želej. Potrebno je imeti, odprejte duhovne oči in pa duhovna vija, ko vidimo in čujemo, ko se dogaja tu okoli nas. Ko vidimo to, ko čujemo in to se lahko zgodi edino to, če ljubimo Gospoda svojega Boga za vsem srcem, za vso dušo in za vsem mišljenjem. In ta, dragi moji, ta popolna povezanost z njim, da je razkrila naše duhovno obzorje.
No res sem popolnoma z njim povezane, temu začeli noči gledati na okolico. Noči gledati na stvari, noči gledati na dogodke, noči gledati na srečanja, štera se nam ponudijo. Te do naše oči odprejte tu za bližnjega. In Jakob te nadaljuje od 18. verša še naprej, v drugom tale. Jakob nadaljuje, vendar bo kdo rekel, ti imaš vero, jaz imam pa dela. Pokaži mi svojo vero brez del in jaz ti bom pokazal vero iz svojih del. Jo, je to delam, je tisto delam. Ti veruješ, da je Bog eden, prav imaš. In bar gledate ugotovitev Jakoba. Tudi demoni verujejo, a trepetajo. Hočeš spoznati prazni človek, da je vera brez del neučinkovita? Vera brez del. Samo ljubiti Gospoda. Vera brez del je neučinkovita. Ali ni bil naš oče Abraham upravičen iz del, ker je položil svojega sina Izaka na oltar? In gledajte odgovor. Vidiš, da je vera sodelovala z njegovimi deli in da je šele zaradi del postala ta njegova vera popolna. Izpolnjevanje zapovedi, dragi moji, se mora pokazati v naših dejanjih. To se mora videti. Abraham je Bogu, izpolnil je Božjo zapoved. Bog njim je zapovedal, idi pa včini to in to. Če glika njeme to ne bilo logično, pa edinec, moj edinec, za šteroga si pravo, ka bo po njeme eno veliko potomstvo in zdaj ga nojga idem žrtvovati. Je logično to? Ne, ne je bilo, ali on je Bogu Božji glas. Dragi brat, draga sestra, dragi prisotni, dostakrat bo se znašel v situaciji, štera za tvoj razum ne je logična, ali važno je bogati Božji glas. Važno je bogati to, ko on pravi v tvoje življenje, ko on pravi v tvojo situacijo. Abraham je Bogu, izpolnjuje Božjo zapoved. In to je bil, dragi moji, razlog, kaj je doživel veliki Božji blagoslov. Kaj pomaga, bratje, če kdo pravi, da ima vero, nima pa del? Ko pomaga, moje dragi bratovke, moje drage sestre, če ljubimo Boga, naj nam pa mar za našega bližnjega. Ena najstnica, mlada deklina, je pisala ene sklepe. Njena mama pa je poleg, najdaleč kroj, je peglala perilo. In ta najstnica je pisala to. Če bi videla, da se kdo utaplja, bi takoj skočila v vodo in ga rešila. Dole, če bi videla gorečo hišo, bi šla iskat otroke in bi jih rešila. Svoje življenje bom posvetila temu, da bom pomagala vsem ubogim. Znate, te mama med peglanjem, te jo za trenutek prekinila, pa njej pravi, prosim, pojdi po kruh v bližnjo trgovino. Najstnice, štera je takše viske sklepe delala. Tok visko je razmišljala. In znate, ko je bil odgovor te najstnice? Kaj ne vidiš, kako dežuje? Kaj pomaga, moji bratje, če kdo pravi, da ima vero, nima pa del? Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Ta Božja zapoved zahteva odziv v mojem, v tvojem življenju. Kako to izgleda v praksi? Kako to izgleda v vsakodnevnem življenju? Najbolje se to vidi, če si resnično pripravljene deliti tvoje za tistim, šteri je v potrebi za drugim. Pa ne za voljo toga, kad te nekak drugi vidi, ja, kako je teh, oj, te je takši dober, ne za voljo toga, pač pa za voljo toga,
Ko Bog vidi tvojo notranjost. Bog vidi to, ko se tu noter dogaja. Že prej sem to pravil, Bog vidi to, ko nišče drugi ne vidi. Bog vidi, ko na taj način, a drugome podeliš, izkažeš najprej ljubezen do Boga. Najprej na taj način pokažeš, ko resnično ljubiš Boga, Gospoda svojega Boga, z vsem srcem, z vso dušo in z vsem mišljenjem. In to se ti samo kaže na taj način, ko ljubiš svojega bližnjega, tako samega sebe. Sestra Tamara je prejšnjo nedeljo v uvodi pravila tako, da je zdaj čas pobiranja zrelih plodov. Zrelih plodov. In gelte, rodi pobiramo zrele plodove. Tisti so sladki, tisti so dobre. Nezrele plodove so dostakrat bridke, grenke, kisele. Zrele plodove pa so fajn sladke in nam dobro denajo. Kako dozoreva tej sad duha, ljubezen v tvojem življenju. Ljubezen do Boga in pa ljubezen do bližnjega. Kako dozoreva tej sad Božjega duha v mojem, v tvojem življenju. 3 motere so šle k studence, ki bi zajele vodov, ki bi nesle vodov domov. Bluze tistega vodnjaka je na enoj kamnitoj klopi sedel en starec, štere je tiho, čisto tju opazoval in pa poslušal njihov pogovor. Znate, te 3 motere so hvalile svoje sinove. Moj sin je tako hiter in spreten, da mu ni primere, je rekla prva. Moj sin, je pridala druga, poje lepo kot slavček. Nihče na svetu se ne more ponašati z glasom, ki bi bil lepši od njegovega. To je pravila druga. Kaj boš pa ti povedala o svojem sinu? Sta se obrnili na tretjo, ki je bila kar tiho. Ne vem, kaj naj rečem o svojem sinu, je začela. Dober fant je kot dosti drugih. Ne zna pa nič posebnega. To so napolnile svoje posode, so se te motere odpravile proti dome. Šle so proti dome. Znate, tej starec, štere je tam sedel in je en določene čas, eno določeno potnje je sledil. In posode so bile težke, te žene so komaj nosile to, ko so zagrobile. Čez nekaj časa so se stavile, ka bi se malo vzravnale svoje hrbtenice in pa bi se malo odpočinile. In te so proti prišli, trge mladeneče. Trge mladeneče so proti prišli. In prvi je napravil pravo predstavo. V roke je džal na tla, korči znak, kako to ide, je znal včasih zaveštitev, nemre, v roke je dal na tla in začel se gor postavil na roke. V zrak je začel z nogami bicikl voziti in te, znate, po tistom je še par salt napravil. Matere so vzhičene gledale, kako spreten fant. Drugi sin je začel popevati. Njegovo čudovito petje je spominjalo na obrano petje Slavčka. Žene so ga poslušale s solzami v očeh. Pravi angel je. Tej tretji sin je stopil do svoje matere, prijel težko posodo z vodov in jo odnesel domov. In te je mimo prišel tej starec, štere je se to opazoval. In te so ga, te žene, pitale,
Kaj praviš o naših sinovih? Ti starec pravi tako, sinovih, jaz sem videl samo enega. Dragi prisotni, Mateje, 7. tale, 16. veršu, začetek 16. veršu, to piše. Po njihovih sadovih jih boste spoznali. Ljubi Gospoda svojega Boga za vsem srcem, za vso dušo in za vsem mišljenjem. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. 2 zapovedi v tvoje življenje. Kako boš se odzval na prvo in kako na drugo? Zavedaj se, da eno brez drugega ne ide. Po njihovih sadovih jih boste spoznali. Amen.